Moj, koliko časa že treniraš v Slovanu? 3 leta. Zakaj si se odločil za košarko? Zato, ker sem začel od 5 let trenirati, pa mi je všeč. Ampak zakaj si pa sploh začel trenirati v 5 letih? Ja, ker sem prvič vrgul na koš, pa sem zadel, pa sem se odločil, da bom začel trenirati. Pa na treningih ti gre tudi, tudi dober met. Ja. Kako potekajo treningi, v kateri skupini si? Ja, jaz sem v skupini, ker je moj letnik 96. Kako poteka trening, kaj počnete? Ja, menjave, vse menjave, gremo med nogami, spredi, za hrbtom pa rolling, pa malo igramo. Kaj misliš, da ti bo uspelo? Boš to nekako poznaj košarkar? Ja. Boš v katerem klubu boš igral? Slovano. Slovano. Celo kariero? Ne vem. Okay. Kaj ti jo daj že treniraš? Ja, že kakšnega 8. leta. A si boljši od kolega, ali ti gre slab? Ne vem, bom povedal. Komu gre boš? Ne vem. Kaj počnete na treningih, kako trenirate? Ja, včasih je kondicija, včasih je bolj na tehniki, bolj na napadu delamo. So igralci so v redu? Ja. Kaj pa tekme, igrate ja, vsak? Ja, imamo veliko tekem. Vsak vikend igrate? Ja, skoraj. Kdo te vozi na tekmo, te starši verjetno? Na ponovadne starši, ja. Kaj pa oni pravijo o tvoji igri? Ja, pravo, da dobro igram. Dobiš kakšno nagrado, če daš 20 točk? Dobim. Kaj dobiš? Kakšno kaško so pate, žoga. To je to? Super. Ok, hvala.